Struktura cene ogrevanja v Črnomlju je bila v minulih letih drugačna, pravi Gračner. Variabilni del stroškov toplote je bil precej višji kot drugod. Bil je visok zaradi tega, ker so v Črnomlju včasih, se pravi v letu 2008, ko so oblikovali to ceno, so jo oblikovali na energent in sicer na brikete. Vmes so zamenjali energent sekance, vendar cene takrat niso spustili, čeprav bi to morali narediti. Fiksni del cene, ki vključuje stroške storitev, vzdrževanja in amortizacije, tako Gračner, pa je bil podhranjen. Tako da so zdaj spremenili le strukturo cene. Fiksni del se je povišil, pač na takšno, da pokriva vse stroške, variabilni del se je pa tam drastično znižil. Na letni ravni bodo uporabniki plačali enako kot doslej, zagotavlja Gračner. Res pa je, da učinka nižje cene variabilnega dela še niso občutili, ker se je kurilna sezona šele začela. Ko boste prve položnice dobili v ogrevalni sezon, boste pa videli, da je šel pa tam delež iz 55 evrov na megavatno uro variabilnega dela, da je šel pa mislim na 37 recimo.